Na današnjem posvetu smo veliko govorili tudi o izobraževanju in o neskladnosti med tem, med zaposlitvenimi možnostmi na eni strani in pa tem, kaj recimo mladi študirajo ali zakaj se izšolajo. Del rešitve, kjer opozarjamo, da je potrebujemo nekoliko več mladih, da se usmerja v naravoslovne in tehnične smeri, nekoliko manj v družboslovje, kar pomeni, da družboslovje je še vedno pomembno, ampak je treba najti pravo razmerje. Je lahko odgovor v tem, da stimuliramo in spodbudimo tudi dekleta, da se vidijo v tehničnih in naravoslovnih smerih. Poklicni balometer je raziskava, ki na ravni območnih služb in pa Slovenije prikazuje predvideno razmerje med ponudbo in povpraševanjem po poklicih v prihodnjem letu. Prikaže nam, kateri poklici bodo v primanjkljaju, se pravi, da za te poklice bo težko pridobiti kader, ali če smo iskalci, lažje dobiti službo, poklice v ravnovesju, kjer je približno enakomerno predvidena ponudba in pa povpraševanja, in pa poklice v presežku, kjer imajo tisti, ki iščejo zaposlitev v tem poklicu, lahko težave tudi, če so ustrezno usposobljeni, imajo dobre kompetence, znanja, veščine. Delodajalci običajno zelo dobro poznajo trg dela, ker se z njim vsakdanje ukvarjajo, vejo, kaj iščejo, kaj potrebujejo, imajo morda kje težave ali ne. Vsekakor pa je poklicni barometer eden od kazalcev, ki jih, bom rekla, ki jim daje v pogled v to, ali so tudi drugi tisti, ki doživljajo enako. Ali to stanje velja za celotno državo, ali mogoče velja za neko območno službo, za drug poklic drugače.